Tala petarde zgleda. Mislili smo, da so cigani podarili čez, ne? Smo pa lahko sem. E, to so pa vsi skriboki tukaj. Aha. Kar je tudi možno, da so po moje to provokacije namenili. Kaj, imate pa nadzor ali kako? Več ali manj, ja. Samo je pa tako zmeri se da skriti. A to imate kakšen odred, kaj, posebno tretjalno vreme? Specialne. Specialne.